Živijo, pred nami je sedmi trening za zgoren del trupa. Kar začnimo. Pred nami je tretji sklop ogrevanja in sicer kar začnimo. Predstavljamo si, da imamo v rokah kolebnico in čist nežno poskakujemo v zrak. Pri tem smo pozorni še, da imamo odprt prsni koš in rahlo bomo začutili naša ramena, kako se počasi poleg nog ogrevajo. Če imate pravo kolebnico, ni tudi čist nič narobe, če jo zraven vključite. Drugače pa uporabite svojo domišljijo. Tako. Nadaljujemo s podhoki iz leve na desno nogo. In za trenutek zadržimo, da ujamemo ravnotežni položaj. Pomaga nam, če gledamo ves čas v eno točko, imamo stisnjene trebušne mišice in na ta način bistveno lažje ustvarjamo in ohranjamo fokus. Super. Naslednja vaja, kar nadaljujemo s poskokci in sicer bojo zdaj sonožni. Kljub temu, da se bližamo poletju in te smučarske skoke običajno prevlečemo na plan šele septembra, ni čisto nič narobe, če jih delamo tekom celega leta. V primeru, da je vaja pretežka, lahko samo prestopate iz ene noge na drugo. Tako. Odračimo, stisnemo trebušne in se lotimo še druge vaje. In sicer križamo roke in noge. Na ta način bomo ogreli dodatno še ramenski del. In naše notranje stegenske mišice. Kar nadaljujemo. Tokrat bomo naredili sklece, izmenično na levo stran in na desno stran. In sicer postavimo se v normalno pozicijo za sklece in desno roko postavimo na sredino pod našo linijo prsi, levo pa dol z blazine. Vdihnemo, naredimo skleco, preprimemo in naredimo skleco na drugo stran. Naslednja vaja, poleg naših ramenskih mišic, vključuje tudi noge. In sicer potrebujemo dve lažji utežki. Vdihnemo in z izdihom skočimo narazen in dvignemo roke v zrak, tako da so v isti liniji kot tla. Skočimo skupaj in ponovimo v hitrejšem tempu. Naslednja vaja bo veslanje in sicer v poziciji za sklece. Pokleknemo, se pripravimo utež, se postavimo v pozicijo za sklece in zaveslamo. Utež prenesemo na drugo stran in ponovimo. Naslednja vaja je za naše zadnje nadlahtne mišice. In sicer skleki. Usedemo se na stol, spodmaknemo zadnjico, odpremo prsni koš, vdihnemo, se spustimo dol proti podlagi in se z izdihom zravnamo. Vdih in izdihnemo. In pred nami je še zadnja vaja, sicer za hrbet. Tokrat se bo izkazalo, da znamo biti mojstri improvizacije.
potrebujemo dva stola. Predlagam, da na njih odložite še kakšno knjigo ali utež, ali pa poproste kakega svojega otroka ali pa sorodnika, da se vam za ta čas, ko boste vi izvajali to vajo, usede, da se vam slučajno stoli ne podrejo. Potrebujete še eno palico, lahko uporabite tudi kakšen močnejši ročaj od metle, v glavnem improvizirajte. Pokleknemo, se usedemo približno pod linijo droga, primemo široko, vdihnemo, stisnemo trebušne, dvignemo bok od podlage in zaveslamo navzgor. Pa smo prišli skoraj do konca. Zdaj nas čaka še samo vaja za raztezanje zgornjega dela telesa. Pa kar začnimo. Prste prepletemo, jih obrnemo stran od sebe in roki nežno potisnemo navzgor proti stropu. Na kar se čisto počasi in z občutkom nagnemo v eno stran, zadržimo nekaj sekund, počasi zravnamo in vajo ponovimo še na drugo stran. Super. Zdaj bomo raztegali našo nadlahtno mišico in sicer na ta način, da komolček pokrčimo in ga z nasprotno roko čisto nežno potisnemo nazaj med lopatice. Lahko še glavo nežno potisnete nazaj in tako boste začutili še boljši razteg. Brez kompliciranja samo zadaj priprimete in roko spet nežno potisnete nazaj. Odlično. Zdaj pa dlani prepletemo vzadaj, odpremo prsni koš in roke čisto počasi nežno dvignemo stran od zadnjice proti stropu. Ne pretiravajmo, vajo delamo z občutkom in jo prilagodimo svoji lastni gibljivosti. Tako. Raztegnimo še prsne mišice na drugačen način. Obrnemo dlani nazaj, da gledajo palci proti steni. In počasi nežno potisnemo roke nazaj, začutimo razteg prsnih mišic in zraven lepo in umirjeno dihamo. Super. In smo zaključili. Se vidimo!